Danes rišemo po stenah telih podhodov na Gregorčičevi, ki so jih že pred 20 leti poslikali študentje pedagoške fakultete. Mi smo zasnovali projekt z naslovom Imamo radi Maribor, skupaj z Davidom Krančanom in Andrejem Štularjem, ki sta tudi striparja in sta sodelovala z nami pri delavnici, kjer smo naredili idejno zasnovo za to. V bistvu je pa to nadaljevanje ene ideje od Sonde. Sonde sta pa tandem Metka Godec pa Miha Horvat, ki sta lan v Mariboru še pred EPK-jem začela z idejo Maribor is the future oziroma You love Maribor. In nam se je zdelo, da bi mi kot, da pač v tem času EPK-ja, ko včasih ne gre vse tako, kot bi bilo treba, da v bistvu rab Maribor en tak optimističen vzgib. No in s tem našim Mi imamo Maribor. Mislim, da smo to nekako začeli delati. In sicer tako, da vključimo v ta projekt osnovne šole vrtce. Ja, te Miška je pač, ker je pač zelo veliko študentov sodelovali, dva letnika, ne, in smo rekli, kako bi zdaj združili, pač, da bi ta zadeva zgledala vse, da bi imela neko logiko, zakaj to teh Mišk. In je potem vsak narisal svojo Miško, eno ali pa mogoče več, in te Miške so personifikacija recimo njih samih, ali s stilom, kako so jih narisali, ali pa s tem, kaj te Miške počnejo. No, veliko problemov je bilo, veliko zapletov, sploh, ko smo ugotovili, da ne moramo recimo projicirati. Jaz sem dosti delam poslikave sama tudi s svojimi projekti in sem mislila, da bo to mala malca, potem sem pa prišla sem s projektorjem in prvič na svetlobi ne deluje isto, tako da smo morali pol zadevo prirediti, ampak ker smo bili, se pravim, dobro pripravljeni, ker smo že prej videli, kaj vse narobe, smo v ponedeljek, ko smo začeli, zelo z lahkoto začeli, smo včeraj, no, naredili tako dvakrat več, kot smo pričakovali. Je pa res, da sodelujejo študentje tretjega in drugega letnika pedagoške fakultete, da so